Predstavljamo vozilo Volkswagen Tiguan za zadnji izpušni lonec brez korozije in brez poškodb. Zadaj levo, roka vzmite blažilnik, tehnično brezhibnem stanju. Prav tako na desni strani, roka vzmite blažilnik, vse odlično ohranjeno. Diferencial odlično tesni, ne pušča. Rezervoar za gorivo nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredje levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje. Vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana. Spredje desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje. V odličnem stanju. Sprednji odbijač. Brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo ima ob robi nekaj površinskih poškodbic. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Prag na levi strani vozila nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Zadnji odbijač brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, prav tako ima nekaj manjših površinskih poškodbic. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Prag na desni strani vozila je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno, prav tako ima nekaj manjših površinskih poškodbic, pneumatika pa ima 5 mm profila.